Ja, vojak se splača biti tistemu, ki pač ima rad neko razgibano službo, ker moramo vedeti, da vojska je v bistvu kot neka mala država venem. Ne? To tam lahko si od kuharja do tehnika, do mehanika, do logistika, kar češ, lahko se najdeš v vsem. Ni, definitivno ni dolgočasno, vsak dan je nekaj drugačnega, tako da je po mojem kar zanimivo, ne? Tistim, ki se jim ne da sedeti v pisarni od 8 do 4, jim je lahko taka zaposlitev so fajn.